Pozdravljeni. Moje ime je Marko Kovač in sem raziskovalec na Centru za energetsko učinkovitost Inštituta Jože Štefan v Ljubljani. Rad bi vam predstavil knjigo Energetske potrebe človeštva skozi čas od industrijske revolucije do civilizacije tipa 1. Ideja o izbiranju zanimivih informacij o energetskih potrebah človeštva izhaja iz mojega vsakdanjega dela. Po eni strani se ukvarjam zelo specifičnimi in za široko javnost rahlo dolgočasnimi izračuni o porabi energije pri določenih industrijskih dejavnostih. Po drugi strani pa se v javnosti pojavlja veliko vprašanj in tudi zmotnih idej glede energije, ki jo za svoj obstoj porablja človeštvo. To temo sem najprej skušal izvesti v obliku predstavitve za otroke in mladino z dan odprtih vrat, ampak zaradi pandemije so te dogodki izpadli. Zato sem pa idejo malo nadgrajeval v nekoliko širšo obliko, v obliko knjige. V tej knjigi se sprehodim skozi različna zgodovinska obdobja in opisujem vzroke za večjo skupno porabo energije. Od povečane osebne porabe prek družbenega razvoja in tudi opisujem rast prebivalstva. Pri tem so še posebej pomembne industrijske revolucije, ki so po eni strani pospešile razvoj, krati pa so to našo energetsko mešanico vnesle nov tip goriva, fosilna goriva. Precejšen del knjige je posvečen tudi posledicam prekomerne porabe energije, da so zelo pereče podnebne spremembe, ki nekako poskušam pojasniti v luči tega, kako naše vedno večje hlastanje po energiji vpliva na planet. Na koncu pa tudi malo debatiramo okoli vpliv podnebne krize našega planeta v kontekstu pozorovanja dogajanja na drugih svetovih. Temu se pravi lestvica Kardashova. Knjigo sem napisal v poljudnem jeziku, kar niti ni najlažje, včasih lažje kakšne te strokovne zadeve skriti, neko kompleksno strokovno latoščino, ki je pol nihče ne razume. Treba biti malo ilustrirana, pa dosti preprostimi koncepti se ukvarja. Upam, da bo ta knjiga komu pomagala uvideti, da naša odvisnost od te velike količine energije, ki porabimo in predvsem fosilnih goriv, ni tako samoumevna in predvsem, da ima precej resne omejitve, ki se jim zelo hitro približujemo.